Kje ste bile tako dolgo? No? Na pokopališču. A tako? On je mrtev. Jaz pa bom vsak čas, če ne bom dobil kaj na mizo. No, gremo! Kaj čakamo? Hitro skuhaj kosilo! Vedno naredite to, kar ne smete! Vse ste proti meni. Tako ne bo šlo več naprej. Kakšna vzgoja je to? Ana Barbara, pripravite že enkrat to mizo. Začeli bomo s trdo roko. Kaj že bo kaj s tisto jugo ali ne bo? No, bo malo energije od sebe. Pa kaj toliko meče, saj je že gotovo. Pa kava bo ali ne bo? Je kam zdaj sam za mizi sedo? Pa gled. Ne more niti pribora očistiti. No, že bo kaj? Končno smo se zbrali pri kosilu. Želim vam dober tek. Kaj tega ne bom jedel? Kaj čakata? Pojdite pobrisat. Kaj to poslušaš? Kakšna glasba je to? Kaj pa imaš to v roki? Tu je literatura. Veš, da je to prepovedano. Nekaj časa in tudi Mihaela Kirchgasser bo v drugi vožnji nazadovala za precej mest. Trenutno je 11. Ana, prinesi mi telefon. Pokličem nazaj. Ana! Veš, da je črna majica prepovedana. Pojdi se preobleči.
pa razbudi se. Šla sta. Vidimo te. No. Zakaj si pa tako dolgo rabila? Je opekla sem se. Kjeri softici ti? Jaz tu umiram. Kje ti hodiš s tistim lekadolom? Na, tu imaš. Ja, končno. Pa kdo ti misliš, da si, da se lahko tako obnašaš do mene? Vse sem ja tvoja starejša sestra, prosim malo spoštovanja do mene. Nimaš tako, da si po očem.